Dobrodošli v Xbox Challenge-u. In borili se bodo 4 moderatorji centra, borili pa se bodo za naziv najboljšega gamerja na centru. Vi lahko osvojite super nagrado in sicer Xbox One X. Torej, eden izmed vas bo prejel tole super nagrado. Vse, kar rabite narediti, je dokumentirate, kdo izmed naših 4 moderatorjev bo osvojil tale turnir. Veliko pringa se bo, veliko zabave, takle malih skrvljanih živčkov. Jaz upam, da se gledamo in pa ne pozabiti komentirati, mi pa gremo naprej na tekmo. Dobrodošli v polfinalu. Naj na začetku predstavim mojo nežnejšo in boljšo polovico, Anabel. Danes si pa med drugim tudi dan komplimentov, tako da Anabel, čudovita si, jaz upam, da premagaš mojega soseda na desno. Jaz tudi. Na drugi strani, to je on, Alen Podlesnik, prva brada Hit Radio Center. Ti si v bistvu pravzaprav ne 28 ur na dan na telefonu, kaj pa kaj gaming? Daj, nijem čas. Jaz mislim, da sta vidva pripravljena. Smo ready? Smo ready. 3. Premagala te bom. 4. Gremo! Anabel boste prepoznali po belem, beli Hondi Civic. Tak spoiler, zelo... Anabel, ponovat moraš gasti sem. Ej, ali ne? Ne, če stiskam gas, pa ne gre. Kaj ti imaš kar volan, malo levo. Alen! Kakor vidimo trenutno v vodstvu Alen in presenetljivo svojo črno Hondo se zabija v rob samega... Klemen Hyundai je. A ja, Hyundai je. Če držim gas! Če držim gas, a razumeš? Probi malo bolj takole. Ne, pa se ni fair, če se trudim. Malo moraš bolj rotirati joystick, ker deluje. Ne, no. Še, alo, jaz sem zelo tak prav zašvicala sem. Ja, se voham. Ok, kot imamo še krogo, tole je že tretji krog, samo še 2 kroga sta do konca. Alen še vedno v prednosti. Jaz sem pa četrti. Zdaj si pa še četrti. Ja, ne sem to, da vem. Sam si šel tudi ti na nivo, ne, pogledati, če treba kje vrat, zdaj treba počas predeliti. Vrat, ja. Ne, to ni fair. Bil kakšen krog, ker se vidva nista zaletela v tole note. Ne, problem. Alen je pravkar začel zadnjim krogom, med tem Karabel še vedno 13 km na uro, drvi tole belo Hondo. Še zadnjih nekaj sekund, Alen je šel cilj na liniji. Ali bo to prva zmaga današnjega ultimativnega turnirja? Ne! Opa! Med samim prihodom v cilj je zagrizel v Pringles in se zmagoslavno kar nekako uvrstil na finalno tekmo. Ni važen zmagati. Nismo tukaj, da zmagamo, ampak tukaj smo, da se imamo fajn. Kaj ima še eno, pa da tako premagam, da bo živi. Spodne, ne bom več. No, tole je bila torej prva polfinalna tekma. Alen Podlesnik, tokrat uspešnejši, prva brada, Hit Radio Center in influencer je osvojil tole tekmo. Anabel, zadnjih par besed po koncu tekme, razočarana. Lej, je pa fajn zato, ker imamo Pringles, da jo potolaš in naredi dan lepši. Super. Gremo naprej na drugo polfinalno tekmo. Ana in Koro.